Med mladimi v Kopru je vožnja z električnimi skiroji, ki dosegajo celo hitrost do 25 km/h, precej priljubljena. Zdaj je to še mogoče, saj zakon o voznikih dovoljuje uporabo lahkih motornih vozil, tudi električnih skirojev, otrokom od 12. leta starosti, ki imajo kolesarsko izkaznico. Vozim jih zaradi tega, da lahko se družim s prijatelji in da grem na pošolske dejavnosti. Sem že dostikrat uporabljala te, ki so tudi po mestu, naprimer, da smo šli do plaže med poletjem. I live in Koper Semedelo, and with my legs I go 13 minutes. It was very hard for me every day. Wake up at 7 o'clock and go to school. Jaz sem upravljal skiro za hitro premikanje po mestu. Je hitreje in potem lahko grem pozneje ven iz hiše. A s čedalje večjo priljubljenostjo tega prevoznega sredstva je več tudi prometnih nesreč, kar je razvidno tudi z grafa. Pristojne še posebej skrbi, da strmo narašča število nesreč med vozniki električnih skirojev starimi od 12 do 17 let. Deloma je to posledica večje priljubljenosti in dostopnosti teh prevoznih sredstev. Mladi pa opažajo še, da niso vedno dovolj pazljivi. Opažam, da se okoli vozijo, da so 4 na enem skiroju, brez čelade, vozijo na cesti, na pločnikih, ampak bi mogli na kolesarski progi. Nekateri so pazljivi dovolj, gledajo v ovinke, gledajo okolico, gledajo pešce, nekateri pa niso dovolj pazljivi, se pravi prehitra vožnja. Seveda tudi nekateri vozniki niso dovolj previdni. Če bo spremembo potrdil še državni zbor, se boste po novem z skiroji in lahkimi motornimi vozili vozili od 15. leta starosti. Evropske smernice pa priporočajo starostno omejitev 16 let. Ker so mladostniki precej nagnjeni k tveganemu vedenju, niso dovolj zreli, ne poznajo dovolj cestnoprometnih predpisov. Si lahko malo bolj zrel, da greš toliko hitro in malo rabiš bolj paziti. Proti 16 letom so veliko bolj pazljivi, se pravi, so malo bolj počasni. Ko si starejši, si tudi bolj odgovoren. Lahko bi naredili mogoče kakšen izpit. Tudi župan Žalca je predlagal, da bi bilo za vožnjo električnih skirojev treba najprej opraviti izpit.